Nekaj je v zraku. Nekaj je v zraku, lepega, nežnega, mimobežnega. Nekaj je v zraku. Čuti se, sluti, kot dih in dragat, kot šum in šepet v slednji minuti. Nekaj je v zraku, kot voni cvetlic, kot lučke kresnic, svetlečih po mraku. Nekaj je v zraku, kar odseva v očeh, kar odmeva v ljudeh, na vsakem koraku. Je to za pesem skrivnostni navdih? Ali ljubezen, njen dih in vzdih?